Kljub dežju, prav lepo zdrav. Kaj sem lahko, kaj lahko naredim, imam, kreiram ali pa generiram, da bosta moje življenje in svet boljša? Ne? Ja, vsakdo se kdaj sreča s tovrstnimi vprašanji, ki pa potem privedejo do tega, da pa se začnemo zavedati samega sebe. Ker je to včasih težko, pa vam takole v oddajah predstavljamo različne tehnike. In danes bomo spoznali Access Consciousness oziroma dostop do zavedanja. Z nami je tudi trenerka zavestnega ustvarjanja, ki pri svojem delu uporablja tehnike in pa procese, gospa Barbara Mali. No, to, kar pa sem povedala uvodoma, pa je verjetno dobro poznati Tine Trstenjak, ki je včeraj osvojila zlato kolajno, sploh pa njen trenera, ne? Športniki. Ja. Oni morajo verjetno dobro dodelati in poznati sebe. No, omenila pa sem torej to tehniko, ki jo sami izvajate. Nam lahko v bistvu predstavite, da si bodo naši gledalci sploh naredili nek okvir, o čem bo torej danes govora? Ja, torej tehnika, ki ste jo omenili, Access Consciousness in ki jo jaz uporabljam pri svojem delu, to jo sestavljajo in verbalni procesi in telesni procesi in omogoča ljudem, da imajo več zavedanja, da delujejo v življenju z več zavedanja. Ne? Ker namreč vsaka naša misel, vsak naš pogled, vsako prepričanje ustvarja naše življenje, ustvarja to, kar vidimo v svojem življenju. Ne? In če je to nekje na nezavednem nivoju, ne, dejansko to nekje na nezavednem vodi naše življenje. Medtem ko tukaj s temi tehnikami, torej ena osnovna tehnika je Access Bars, ne, dejansko omogočajo te tehnike, da se začnejo ljudje zavedati teh svojih prepričanj, pogledov in ko se enkrat zavemo nekega pogleda, prepričanja, potem ga lahko spremenimo, ga lahko opustimo, če nam je pa še vedno všeč, če imamo še vedno neko korist od tega, ne, da na tak način delujemo, ga pa ohranimo, ampak zdaj vemo, zakaj se nam določene stvari na tak način prikazuje kot se v našem življenju. Takole, v oddajah spoznavamo torej, različne tehnike, da pridemo dejansko do te osnove, ne, samega sebe. Ampak ne, na vaš zapis si predstavljate, da bi v polnosti začeli izkoristiti vaš potencial in vse v življenju ustvarjali z lahkoto, odnose, kariero, denar, telo. Si predstavljate, da bi začeli uživati v svoji koži, v svojem življenju. Ne? Ja, seveda bi se, ne, ampak spet mogoče ne znam priti do tega. Poslušam že o tehnikah in vsem. Mogoče si zavedam, kaj bi počela rada. Imela bi seveda kariero, denar, vse. Ampak kaj pa je potem tisto, kar vi pravite, tist kanček zavedanja? Kako torej priti do tega? Ja, zdaj najprej prva stvar je to, ne, da jaz vidim, no, da veliko ljudi misli, da mora biti življenje težko. Ne? Aha, ja. Dejansko sploh... mislim, tako mislijo, da morajo, pač, če želijo nekaj doseči, da morajo to veliko truda, energijo v to vložiti, veliko nekaj delati nekaj, kar ne radi delajo. Ne, dejansko na tak način je naše življenje težko. Ne, niti ne vejo, da je lahko nekako, da je lahko drugačno. Prvo je to zavedanje, da sploh, ja, lahko je življenje drugačno. In ko smo rekli, dejansko vse naše, mislim, vse, kar se prikazuje v našem življenju, kreiramo s svojimi pogledi, prepričani mislimi. Najprej rečemo, ok, kako pa je lahko moje življenje lahkotnejše? Prvo to, če sploh želimo to. Ne? Je, ker včasih si rečemo, ne, da pa je nekdo prelahko prišel do nečesa, ne, to pa že potem ni v redu, ker se ni nič potrudil. Ja, ampak to so spet prepričanja. Ne? Ja. To je recimo, vem, za Slovenijo to je eno splošno veljavno prepričanje, da se moramo truditi, fejst truditi, da pridemo do nečesa. Če nekdo na lahkoten način pride do nečesa, to ni potem dovolj vredno. Ne? Ampak na lahkoten način pridemo do stvari takrat, recimo tudi na lahkoten način lahko zaslužimo denar oziroma lahko skreiramo denar takrat, ko delamo nekaj, za kar smo talentirani, kar je naša zmožnost, nekaj, kar z lahkoto delamo, nekaj, kar radi delamo. Kar se najdemo noter, tako, verjetno. Ne? Tako, ne? Mislim, lahko na težek način, mislim, recimo kreiramo, če gremo, recimo, če ostanemo pri denarju, ne? Takrat, ko delamo nekaj, kar ne radi delamo. Ne, kar nam je težko, vsako jutro se nam je težko vstati in se komi prevlečemo recimo na delo, službo, karkola, ne, to je pa težko, ne, ampak to, spet so neki pogledi tukaj odzadi, ne, da je to pa pol vredno, ko se pol pač človek na tak način do nečesa prikoplje, ne. In prvo je to, da spoznamo, da je pač mogoče nekaj drugačnega. Najprej je to, ne, in pol, ko spoznamo to, potem pa začnemo iskati načine pa tehnike,
Ne? Kako pa je. To doseči? Ne? Ampak včasih se pa niti ne vprašamo, ne, ker si kar rečemo, pač to je moje življenje, če želim imeti plačo vsak mesec, se bom pač potrudil, stisnil zobe. Ne? Ja. Pa v bistvu dosti krat vemo, da nekaj moramo početi, ne? Pa tudi če to ni za dušo, lahko pa če imamo torej redno službo, pa lahko še zmeraj potem zraven iščemo, kar pa nas veseli. Ne? Tako, tako. Ne? Dejansko, tudi v kakršni koli situaciji smo zdaj trenutno, lahko začnemo spreminjati. Tudi če zdaj delamo trenutno nekaj, kar nam ne odgovarja, lahko rečemo, ok, kako lahko to spremenim? Ne? To je ena izmed posebnosti access consciousness oziroma dostopa do zavedanja, da vse tukaj, vse, kar delamo, temelji na vprašanjih. In zastavimo vprašanje in ne iščemo odgovora. Ne? Ko zastavimo to vprašanje, ne, dejansko posegamo po zavedanju, po tistem, kar mi vemo. Ne? Potem pa tako, preden zdaj midve nadaljujeva s tem pogovorom, deva potem povedati, kakšna pa je ta tehnika in kako se jo izvaja. Potem pa se bova vrnili potem k vprašanjem, ne, kot takšnim. Ja, torej, kot sem že omenila, cel access consciousness, mislim, dinamična različnost access consciousnessa od drugih modalitet ali pa filozofij, če lahko temu tako rečemo, je, da access consciousness za vas nima odgovorov, ampak ima samo vprašanja. Ne? In access consciousness s temi vprašanji opolnomoča ljudi, da iščejo odgovore v sebi. Ker namreč vsak človek ima, ve sam, kaj je prav za njega. Ne? In večina ljudi pa tako daje pol to moč drugim ljudem, ti, aha, on mi je rekel to pa to, in pol to naredijo res za sebe. Ampak dejansko preko teh vprašanj, ko jih v accessu uporabljamo, ne, ljudje začnejo posegati po tem, kar oni vejo. Ampak na fotografijah, ne, ki jih imamo, pa vidimo masažo obraz oziroma glave kot take. To je del tega? Tako je. To je, kar vidimo tukaj na slikah, ko se nekdo dotika glave nekoga. To ni masaža, ne? Ampak se imenuje, tehnika se imenuje access bars, to je osnovna tehnika access consciousnessa. In pri tej tehniki se narahlo dotaknemo 32 točk na glavi. In v teh torej, pač te točke se imenuje barsi, a ne? In v teh točkah je shranjen električni naboj, ki je povezan z raznimi prepričanji, pogledi, razmišljanji, ki jih imamo na raznih področjih življenja. Ne? In ko se nekomu dotaknemo na rahlo teh točk, se začne ta električni naboj. Torej, električni naboj lahko smo dali tem, mislim, predznak plus, lahko smo dali predznak minus in pol na tak način delujemo. Večinoma delamo samo tiste stvari, ki so pozitivne, pravilne, sprejemljive, ne? Medtem ko tist, kar smo dali minus, korporinemo stran, kot da to sploh ne obstaja. Ne? In ko se nekomu med to tehniko access bars dotaknemo teh 32 točk, se ta električni naboj, ki se je nabral v možganih, začne neutralizirati. Tako da ni več, nima naboja več plus ali pa minusa, ne? Ampak dejansko se neutralizira in to pomeni, da se tudi ta naboj teh misli, prepričanj, pogledov, nekih drž do nečesa, se neutralizira in vidimo, da začnemo potem v življenju drugače delovati. In prav ta tehnika omogoča, da se začne, mislim, dejansko s to tehniko povzročimo, da se začne nekoristne datoteke v našem umu brisati. Aha, težko si predstavljam, ampak mogoče glede na to, da bomo imeli ravno jutri temo akupunkture, ali je to kaj primerljivo? Verjetno ne, ampak vseeno sem zdaj takoj pomislila, ker ste omenili ne, ta električni tok, pa potem točke. A je to potem podobno vsaj? Ja, zdaj to ljudje veliko krat sprašuje, zato ker določeni ti barsi potekajo po podobnih točkah, kot recimo pri kitajski tej akupunkturi oziroma ne vem, pač pri teh drugih tehnikah, ampak ni enako. A, ni enako. Ne, dejansko tukaj ta sprememba, do katere pride pri izvajanju barsov, je nekaj trajnega, nekaj dejansko se spremeni, to ne pride več nazaj. Ne? In pri vsakem tretmaju, bars tretmaju, iz vsakega tega barsa gre od 5000 do 10000 let omejitev. Ne? In to, kar to pomeni, ne? Tisto, kar je včasih veljalo, ne? Da otroci pridejo na svet kot nepopisan list, kot tabula rasa. Ne, dejansko to ne velja, ampak ko se ponovno telesimo tukaj v tej resničnosti, prenesemo vse tiste poglede, ki smo jih imeli v prejšnjih življenjih še sabo. Ne? In tukaj pri access barsih se dejansko se tudi brišejo te zapisi še iz prejšnjih življenj. A, regresijo kot tako, ne, smo tudi spoznali, drage gledalci, če slučajno niste gledali oddaje, lahko greste tudi na YouTube, potipkate jutro s kosmiko in si pogledate tudi naše oddaje, ker se zmeraj tako kaj navezuje. Ne? In to, ko ste omenili zdaj iz preteklih življenja, ne,
Ene stvari smo ugotovili, da so lahko pozitivne, ne? Se nam jih ni potrebno več na novo učiti, so nam dane, kot je naša gostja videla, kar pozna risanje naprimer s kano, ki se nikoli ni s tem ukvarjala prej, ne? In je pač nekaj kar dano. Ne? Ja, dejansko, če si dopustimo, to imamo lahko dostop do teh znanj, ne? Ki smo jih že nekoč imeli. Ne? Tako da tukaj, recimo pri barsih smo rekli, da se brišejo nekoristne, tisto, kar nam ne koristi več, ker včasih ljudje pol sprašujejo, ja, a pa se mi ne bo pobrisal tisto, kar mi točno pa še to. Koristi, ja, ne? Točno to, ne, sploh ne, ne, dejansko se briše to, kar ne koristi več, nek balast, ne, če si predstavljate, barsi so tako, če lahko naredimo eno prispodobo, so kot trdi disk našega računalnika, ne, če si predstavljate računalnik, ne, ko je računalnik nov, prazen, se vse hitro odpira, vse hitro teče, a ne? Ko pa ga napolnimo z raznimi temi datotekami, filmčki, slikami, pa postane počasen in se začne vse počas odpirati, počasi delovati, enako z našim umom. In moramo brisati, ne? Ja, ne? In enako z našim umom, ko je tako, kako bi rekla temu, prepolnjen. Ja, ne, ko ga napolnimo preveč, ne, dejansko, s temi pogledi razmišljanja, ne, se dejansko lahko na določenih področjih življenja čisto zaustavimo. Ali pa se nam zdi, kot da smo zataknjeni in da se nikamor ne premaknemo. In dejansko ti barsi začnejo vse to brisati, da se tudi tista področja življenja, na katerih se nič ne dogaja, se začne pol premikati. Ne, in dejansko posegamo tudi z barsi po nekih teh res prihaja na površje neka globoka prepričanja, ki izvira iz otroštva ali pa, kot sem rekla, lahko jih tudi iz prejšnje življenja. Ampak to pomeni, da v bistvu med samo terapijo poteka pogovor in s pomočjo vaših vprašanj pridemo do tega, kaj pa ni za nas pomembno ali ne? Ne. Tukaj je sam Access Bars tretma poteka tako, da oseba leži na masažni mizi, lahko na stolu, to barsi se dela lahko vse posod, ker se lahko ta prejemnik lepo namesti, ne? Lahko se delamo tudi sami sebi, ampak to mogoče te malo kasneje, ne? In potem zdaj pač prejemnik vodi ta tretma in če se prejemnik želi pogovarjati, se pogovarjamo. Ampak večina, vsaj moja izkušnja je taka, večina ljudi, ki pride na individualne tretmaje, ne? Si je po dolgem času vzela urico, urico pa pol za sebe in se sprostijo, nekateri tako, videti je, kot da zaspijo, ne? Ampak se tukaj, pri barsih se tako upočasni možgansko valovanje, da padejo pač v neko tisto, ne vem, kako bi temu rekli, delta gama stanje, ne? Tako res in je rahlo hipnotično. Ja, na ven je videti, kot da spijo, ampak pol, kot koga vprašam, si zaspal ali pa si zaspala, ne, ne, sem vse slišala. Ne? Ja, tako da, ne, tukaj pri barsih je dejansko opustimo v enem tretmaju, opustimo tisto, kar smo v tistem tretmaju pripravljeni opustiti. Ne? In ne vemo, kaj se opusti, ampak vidimo pa po samem tretmaju. A lahkotnost, ja, mogoče. To, ja, vidimo večja lahkotnost, večja sproščenost, večja pomirjenost, potem to obsojanje, ki ga imamo do sebe, ki najhujša stvar, ki jo delamo sami sebi, je to, da se ne prestano obsojamo, pa nisem tak, pa nisem takšna, pa morala bi to, pa morala bi tisto, pa nisem naredila to, pa takrat sem naredila to, pa ne bi smela to, a ne? Ja. In dejansko ljudje po barstret imajo reče, ej, prvič sem pomerjena sama sabo in izbirami, ki sem jih naredila, ali pa prvič sem pomerjen sam sabo in izbirami, ki sem jih naredil, ne? Tako da to je nekaj tazga, recimo, kar lahko rečem, da nas splošno naredijo barsi. Ja. Drugače so pa tukaj zgodbe različne, od vsakega posameznika, različen, kaj nekdo dobi iz tega tretmaja. Ne? Tudi odvisen, na kakšno spremembo je pripravljen. Ali lahko sva zdaj tukaj konkretni, da se bodo tudi gledalci predstavljali, ko govorite o spremembah, kakšnih? Naprimer, zamislite si vašega, ne vem, enega pacienta oziroma pač stranko, ne? Do česa pride primer praktičen. Ja, tukaj naprimer, zdaj, moje izkušnje so, ne, to je zanimivo, ker tudi vsak izmed nas ima nekaj svojega da, ne, zato ima določeni ljudje pride k nam, ne, ko nas začutijo, da pač nekaj jim lahko prispevamo, ne, nekateri grejo k drugim, ki jim lahko prispevajo nekaj drugega, tudi preko tega tretmaja, ne, ampak moje izkušnje so, da ljudje, ki prihajajo k meni na tretmaje, dejansko začnejo bolj slediti svojim sanjam, bolj slediti tistemu, kar si resnično želijo v življenju. Prej pred tretmajem bilo tako, ja, bi ali ne bi, pa neke podjetniške ambicije, tako, a bi, ne bi, a ne.
pol po tretmaju dejansko grejo za tem. Ali pa ne vem, želim živeti na morju, pa bi ali ne bi, a ne, dejansko pol grejo za tem. Ne, tudi začnejo govoriti svojo resnico, tist, kar je zanje res. Prej bilo vedno tako, ne, če so se strah mogoče prisoten. Ne? Ja, da ko so se z nekom pogovarjali, ne, so tako, ali so se nekak dali tako v podrejen položaj, ne, oziroma so se tako podredili tistemu, kar je nekdo drug govoril. Zdaj po tem tretmaju dejansko se začnejo za se potegnejo za sebe, no, tako v tem smislu, če lahko rečem. No, ja. Te ja. Vaje pa bi se lahko naučili tudi sami doma, ne? Ali je temu tako, oziroma lahko saj delno izvajamo, potem, ko smo že bili enkrat na tem, se lahko naučimo? Zdaj, tehnike same Access Bar se naučite na delavnici, to je celodnevna ja, delavnica, seveda, ja. Ne? In potem po koncu te delavnice ste bars praktika, ne? In potem to izvajate lahko takoj po delavnici, lahko izvajate na sebi. A lahko sebi delamo? Ja, lahko. Aha, lahko. Ja, ampak pač prijemi so malo drugačni, kot če nekomu delamo tako, nekomu drugemu, ne, pri sebi malo drugače, ampak vse se dotikamo lahko teh točk. Ne. Če že ne drugega ja. Mi deluje vse tako kot masaža, ne, in je tudi prijetno. Potem. Ja, vse veliko ljudi misli, da je masaža, ko vidijo slike, ampak dejansko to je zelo nežen, negovalen tretma, res čist narahl se dotaknemo teh točk. Čist narahl, ne. No, sicer pa, kar povejte, se prečem. Nisem še tega omenila, ne, da dejansko ti barsi so povezani z raznimi področji življenja. Sicer imamo barse za mir in umirjenost, prijaznost, hvaležnost, radost, žalost, denar, kreativnost, kontrolo, ustvarjanje povezav, ustvarjanje novih življenjskih oblik, potem obliko in struktura, upanje in sanje, spolnost, staranje. Ne? In dejansko, ko delamo ta tretma, se iz teh barsov povezanih z temi področji sproščajo, mislim, se neutralizira električni naboj. Ne? In barsi v angleščini pomeni palico. Ne? In dejansko ti barsi potekajo tako, čez našo glavo, tako v obliki teh pač palc električnih nabojev in okoli naše glave. Ne? In ko pač delamo barse, se pač dotikamo koncev teh palčk. Omenili ste staranje kot takšno, tukaj je verjetno gre povezava tudi na menopauzo in na vse probleme, s katerimi se potem ženske v teh letih srečujejo. Kako pa to lahko vpliva na njih? Dejansko tukaj, recimo, če gremo zdaj na ta bars za staranje, mislim, ko se imenuje pač, to star staranje, se mu reče drgač. Tukaj noter imamo shranjeno vsa prepričanja, kako mora zgledati staranje, kaj to pomeni. Kako bo to za nas zgledalo, kako moramo to na fizičnem nivoju, kako se to prikaže. Ne? In potem tudi to recimo, da starost je, da nam pojenjajo moči. Vse to so pogledi, s katerimi kreiramo svoje telo in svoje življenje. Ne? In tukaj med barsi se ta naboj, no, električni naboj, ki je spravljen tukaj noter, neutralizira. In ta dejansko se neutralizira naboj teh pogledov, ki jih imamo. Ne? Ki smo jih lahko ali prevzeli od koga drugega, ponavadi smo itak prevzeli od koga drugega, ne? Oziroma če je še kaj iz prejšnjih življenj povezan s tem. A ne? Se soočimo potem, ne? Ne, vidimo tako, večinoma je tako, da začnemo drugače delovati. To je. Zanimivo, ja. No, tehniko pa je iznašel Američan Gary Douglas, ne, ki je že pred več kot 20 leti začel s tem, pridružil pa se mu je tudi zdravnik dr. Dan Hera, ne? Dan Hera, ja. Ja, on je dejansko, tako kot ste vi na začetku, na uvodu začela, ne, on je tako z razno raznimi tehnikami, modalitetami se ukvarjal, ne, res veliko stvari je preizkusil, ne, in kar nekako njegovo življenje ni delovalo, tako kot on vedel, da bi lahko delovalo, kakor je vedel, da bi lahko bilo njegovo življenje, se je začel pa sprašovati, okay, kaj lahko naredim, kaj lahko ustvarim, kaj lahko spremenim, da bo moje življenje drugačno, ne, in takrat, ne, ko je bil v teh vprašanjih, je začel spoznavati svoje talente, zmožnosti kot vidca in kanala. Ne? In je potem, on je dejansko imel take zmožnosti, oziroma še vedno ima te zmožnosti, ne? Da je videl omejitev, ki jo je imel nek človek in je bi lahko ljudem res pomagal preiti te omejitve, ne? Da bi lahko njihovo življenje bilo res nekaj veliko več. Ne? Ljudje so ga bolj spraševali neke take stvari, recimo, okay, daj ti mi, Gary, povej, s kako barvo naj spobarvam svojo hišo. Ne? In Garyju to ni bilo všeč. Ne? On je vedel, da je možno veliko več, ne, ne samo od barve hiše, ne? Ampak da je možno jim pokazati, na kak drugačen način lahko funkcionira, da bo njihovo življenje nekaj kar se bo razširala, ne? nekaj lahkotnega, nekaj ekspanzivnega. A ne? In potem si je zastavil vprašanje,
ki si ga lahko tudi vsak izmed nas zastavijo, kako jaz sploh želim, da čutiti moje življenje. In spet ni iskal odgovora. Tukaj pri Accessu smo rekli, no, vsa ta vprašanja ne iščemo odgovorov, ne? Ampak samo smo v tem vprašanju, okay, kako jaz želim, da čutiti moje življenje. In sam zaznamo energijo tega. Zanimivo. Ja, in on je pač bil v tem vprašanju in je dobil klic ene svoje stranke, enega maserja in je ta, ga vprašal, če pride k njemu nekaj kanalizirati za enega, pač eno stranko tega, ko ga je klical, ne? In je tako ga je rekel, aha, le, energija tega klica ustreza temu, kar bi jaz rad imel v svojem življenju. Čeprav ni imel dobene logike. Ne? In se je odzval. Ne? In je šel pač tja narediti to nekaj kanalizirati. Ne? In je takrat med tisto seanso jaz kanaliziral barse, ne, teh 32 točk in predtem barsi v tej resničnosti niso obstajali. Ne, in potem je on to začel uporabljati, najprej je preskusil na prijateljih, ne, in potem je pa videl, da se njegovim prijateljem celo življenje spreminjala, ne, in je dejansko videl, da to more v obliki delavnic potem naprej predajati. In danes to je prisotno že v 173 državah po svetu, ne, tudi zdaj trenutno poteka zaključne faze znanstvene raziskave. A celo? Ja, ja, ker je s tem je prišel v stik tudi en nevroznanstvenik in je bil, on prav preučuje vpliv o meditaciji in razno raznih drugih modalitet na možgane. Ne? In je, ko je videl rezultate ene terapije oziroma enega tretmaja barsov, kaj to povzroči na možgane, je bil tako navdušen, da je rekel, to moramo narediti znanstveno študijo, to mora svet spoznati. Ja, ker včasih ne, tudi gremo samo za tem, kar pa je znanstveno podprto, klinično dokazano. Ja, ja. Ne? Ja, ne, mi tako, mi vemo, da deluje, ne, in mi pač to že širimo naprej, ampak veliko ljudi je pa tako, ne, da ja, če imamo znanstveno dokazati, če to, potem pa lahko, ne, in jaz mislim, da to s to, recimo znanstveno študijo, ko bo narejena, bo barsi dobil dostop do marsi katerih inštitucij v smislu bolnic oziroma šol in tako naprej. Ne ponekod, v nekaterih državah že upeljujejo to. No, se, so, ja. Je bila tudi bolnova terapija na takšnih. Smo imeli goste, ki je razlagala, da pač so v začetku, ko so to pripeljali v Slovenijo, zdravniki odhajali ne, iz predavalnic. Čez čas pa so zdaj sprejeli in imaš tudi napisano na napotnici, ne? Priporočamo bolnovo terapijo. Ja. To pa je verjetno podobno, ne? Tako, torej, rabi vse svoj čas. Ja, tako in jaz mislim, da bi morali to delovati z roko v roki skupaj, ne? Tako da... No, zanimivo pa mi je, ne, da ko je enkrat narejena aktivacija, da bodo ti v bistvu ves čas, kaj lahko rečemo temu, do konca življenja opuščali tisto energijo, ki je shranjena zdaj. Ja, tako je. Ko nekomu zaženemo barse, se to sproži ta proces, a ne, in dejansko to brišejo se te nekoristne datoteke tako dolgo, kot je to potrebno. In v končni fazi človek postane, se začne v polnosti zavedati. Ne. Zdaj, pri enih traja dlje, pri drugih manj časa, ne, ampak ja, če se samo enkrat to naredi, a ne, dejansko se sproži ta proces. Ne? In je to, ko sem že prej dala primerjavo z računalnikom, ne? Je kot da bi sprožili virus zavesti, ne? Ker se začnejo vse te nekoristne datoteke v umu brisati. Ne? Zanimivo mi je, da se lahko tega poslužujejo tudi otroci. Kaj pa pri njih potem to povzroči? Ja, zdaj otroci so zelo dobrodošli na naših delavnicah, ker najprej se, mislim, oni se najprej to naučijo, zato ker imajo najmanj omejitev, a ne, nimajo še vseh teh omejitev, ki smo si jih že mi naložili tekom tega življenja, a ne. In oni, mislim, tako, tudi na samih delavnicah dajemo določena orodja, poleg barsov dobijo določena orodja, s katerimi lahko začnejo spoznavati, kaj je njihova resnica, a ne, in slediti temu, ne, in je veliko lažje im je življenje. Tudi, na primer, pred kratkim sem imela na delavnici enega desetletnika, a ne, ki je bil tako pršojeno in je bil tako zelo sramežljiv. Ne? In jaz običajno na delavnicah rečem, okay, če bi želeli iz te delavnice dobiti karkoli, kaj bi bilo to. Ne? In pač on nič ni hotel povedati. Mamica, daj povej, sem rekla, ne bo kar, mislim, če bo želel povedati, povej, če pa ne, pa ne. Ne? In se potem v drugem delu delavnice on sprostil in se razgovoril, ne? In me vprašal potem naprimer, okay, koliko se ne jaz dobim strahu pred testi. Ne, in smo mu pač z enim orodjem, a ne, dejansko smo malo pogledali, če to je dejansko strah ali je to vznemirjenje in na ta način je on prišel do tega, da ni strah, ampak da ga je dejansko vznemirjen, ker ne ve, kak bo rezultat testov. Ne? Ja, pa, zanimivo, ne? Ampak
Zdaj, glede na to, ne, da mi sporoča, da se počasi oddaja, že približuje k koncu, sem prav rekla, ne, da včasih na začetku obdelava eno temo, rečeva bova na koncu in potem zmeraj ni časa. Deva samo še tole reči. Včasih se vdamo v sodo. Torej, prej ste omenili, ne, da se bova dotaknili tega, nekdo je v službi nezadovoljen, ne ve, kako bi spremenil, se je dejansko vdal v sodo. Kako lahko spremenimo svoje mišljenje, da ni res, da ni potrebno, da je pač dela nekaj, kar pa mu ni prav, ne najde nekaj, kjer bo zadovoljen in bo ravno tako dobil plačilo, če ga je strah seveda tega. Ja, jaz mislim, da je to pomembno, je to, no, da se ljudje zavedajo tega, da je vsak trenutek lahko nov začetek. Ne? Tudi, če smo zdaj, ne vem, da zdaj delovali na določen način, ne, da lahko zdaj v tem trenutku lahko nekaj drugačnega izberemo. In rečemo, ok, zdaj pa konc, zdaj želim jaz to svoje življenje spremeniti. Na kakšen način? Kje lahko najdem, ne vem, neko stvar, ki mi bo k tem pripomogla. Ne? In zato potem ne, je dobro, da najdemo tudi svetovalce, ne, različne ljudi, ki se ukvarjajo z določenimi tehnikami. Prav je, ne, da omenimo našim gledalcem, da se je tudi našlo podjetje, ne, ki pa je združilo, lahko rečemo, svetovalce z različnih področij, ki lahko svetujejo ljudem in to je seveda Kozmika. Tako da, dragi gledalci, če imate tudi vi kakšno vprašanje, če se ne morete kdaj udeležiti kakšnih predavanj, ne, imate možnost, da lahko izkoristite ali samo telefonski klic, pogovor s svetovalci. Če prejšnji teden niste še izkoristili brezplačnih pogovorov, lahko na telefonsko številko 6116 upišete še zdaj samo gratis besedo in tako boste dobili brezplačen pogovor tudi z našimi svetovalci. Barbara, sicer pa hvala, da ste nam torej predstavili to vašo tehniko. Zanimivo, ne? Včasih potem kar tako dobimo moč in voljo. Upam, da tudi naši gledalci. Hvala lepa, hvala, da ste nam torej to predstavili. Če sem malo poprej omenila svetovalce, no ena svetovalka pa je takšna, ki pa upa pred kamero, če se tako izrazim, in to je Lili, ki bo v drugem delu oddaje govorila seveda o numerologiji, glede na to, da smo danes 10. avgusta, bo prav govorila, torej kako naj danes čim bolj izkoristimo številko 10, 8 pa bojda pomeni manifestacijo. Lili, me prav zanima, kaj bo še povedala naprej. Se vidimo jutri, jutrišnja tema bo akupunktura. Lepo, lepo, dobro jutro tudi z moje strani, kako zanimiv pogovor je za nami in tako kot je Mojca rekla, danes je prav poseben dan. Število 10 namreč simbolizira res s preteklostjo, tudi res s prejšnjimi življenji in s karmo, torej izkoristimo današnji dan za to, da prenehamo se vračati v tiste stare energije, ki nam v tem trenutku ne koristijo več. Barbara je to podobno tudi omenila v svojem pogovoru, prej je rekla, vsak trenutek je lahko nov začetek. Naj bo torej danes tudi za vas nov začetek tistega, česar si vi želite. Ne vaša mama, pa ne vaš partner, pa ne vaši sosedje, pa ne vaš šef, ampak vi, vaša dušica, vaš srček. In ker smo v mesecu avgustu pod vplivom števila 8, bomo občutno lažje te stvari zmanifestirali. Je pa res, da v letošnjem letu energija od nas pričakuje, da smo aktivni. Torej ne govorimo o tiste vrsti manifestacij, ko se mi usedemo in pričakujemo, da bomo dobili kar na srebrnem pladnju. Ne. Gre za obdobje, ko je prav, da se mi odločimo, mi izbiramo in potem tudi mi aktivno pristopimo tistim stvarem, izbiram in odločitvam, za katere smo se mi odločili, da so za nas pomembne in dobre. Torej poskusimo danes vsaj razmisliti, česa si več ne želimo. Kateri miselni vzorci, načini razmišljanja, reagiranja, odzivanja, katere navade, katere oblačila, predmeti, osebe, tudi odnosi v našem življenju, nam črpajo energijo morda veliko bolj, kot si mi to sploh predstavljamo ali se zavedamo. Veliko krat šele, ko določena zadeva, tudi osebo včasih odide z našega življenja, šele vidimo, koliko energije nam je ostala, kako se lažje koncentriramo, lažje delamo, se bolje počutimo. Dajmo danes razmisliti. Kaj vse nam energijo jemlje in kaj vse jo krepi.
Seveda mi lahko pokličete na številko 0906363, bomo skupaj pogledali, kaj današnji dan prinaša vam, oziroma tudi, kaj prinaša mesec avgust, na katerih področjih, temu numerologi rečemo osebni mesec, na katerih področjih v vašem osebnem mesecu avgustu lahko pričakujete malo večji boost energije, bomo temu rekli, kadarkoli smo pod vplivom števila 8, naj bi se počutili notranje močnejši, seveda pa ne na vseh področjih, torej koristna je tudi informacija, na katerih področjih numerološkega stališča ste v tem v mesecu bolj na tepeti kot sicer. Torej 0906363 številka studija, vesela bom vašega klica, vaših vprašanj. Kot zanimivo spovem, potrebujem samo vaš rojstni datum, ure rojstva, zato da bi izračunala, v katerem obdobju ste, ne potrebujem. Torej danes je 10. Ker je to v 8. mesecu, predvsem simbolizira tudi nov začetek, ko govorimo o poslovnem življenju, o organizaciji življenja in o odločnosti, prej smo rekli notranja moč. Tudi na tem področju se velja prvo vprašati, kaj vam notranja moč krha in kaj jo krepi. Torej, v nekaterih področjih se vi počutite notranje močni, stabilni, suvereni in potem pojdite v ta občutek. Pojdite v ta občutek odločnosti, pojdite v ta občutek nečesa, spomnite se na nekaj, kar vam je uspelo, pa ste dvomili do zadnjega, ste imeli občutek, da vam nikakor ne bo uspelo, ste dvomili, ste bili polni nekih zadržkov, pa se vam je potem, da rečemo temu, posrečilo. Pejte v ta občutek, občutite ga in iz tega občutka se odločajte naprej. Namreč, ko ostajamo v strahu, ko ostajamo v dvomu, ko ostajamo v nekem tem, joj, saj ne vem, pa bi, tako kot je prej rekla Barbara, pa bi, pa ne bi, pa ja, pa ne, pa mogoče, takrat dejansko povzročamo veliko več zmede, kot tistega, kar česar se mi želimo. Torej, na današnji dan je zelo, zelo pomembno, da ne ostajate v starih energijah, v postanih energijah, v vsemu tistemu, kar se je že zgodilo. Preteklost so spomini in je prav, da se iz njih naučimo. Danes pa, ker na nas vpliva število 10, bodimo pozorni, da se preveč ne spominjamo tega, kar je bilo, kajti gremo naprej in glejmo naprej. Nehajmo gledati nazaj. Jutri bo nov dan, po jutrišnjem bo nov dan, pa se boste lahko obujali spomine, mogoče z manj efekta na ta trenutek tukaj in sedaj. In nekdo je na današnje jutro že z nami. Dobro jutro, dober dan. Dobar dan. Dobar dan. Ja, Ivanka tukaj. Dobro jutro, Ivanka. Kaj naj danes zanima? Ne. 21.8.52. Uh-huh. Ja? Mava kakšno posebno vprašanje, gospa Ivanka? Ja, kaj mi prinašaš mesec avgust? Avgust, ok. Glede na to, da vidim zdaj rojstni datum, predvsem rojstni dan. Pa ljubezenskem področju. Ok. Lejte, leto ste v osebnem letu 2. To pomeni, da nasplošno je malo bolj počasno leto. Torej, stvari se premikajo bolj počasi, malo se zdi to, da se komplicirajo, pa predvsem se zdi, da je bolj kot neodvisno od drugih. Kar pa glede na to, da ste vi levinja, da ste rojena v mesecu avgustu, vam ne prija preveč, če sva čisto iskrene. Je pa dobra novica, da je osebno leto 2 izjemno, izjemno ugodno za odnose in ljubezen. Se pravi, zelo, zelo dobrodošlo leto, ko govoriva o poglabljanju obstoječih odnosov. To pomeni tudi za prijateljstva, tudi za sorodstvene odnose in obdobje, ko je velika verjetnost, da spoznamo tiste prave osebe. Lansko leto, če se samo za sekundico posvetiva leto 2015, se je zdelo, so stvari, veliko bolj ste bila sama za vse, tako bova rekli, čist po domače. V letošnjem letu je pa tako, da so ljudje, ki vam malo pomagajo, so ljudje, ki vam ponudijo tudi mogoče kakšen nasvet, vas malo pocrtljajo in posledično pride tudi potem do obdobja, ki je veliko bolj ugoden za ljubezen. Ko govoriva o financah, se pa stvari zelo rade zavlečajo, zelo predstavljajo, tako malo postana, energija se zdi. Dobra novica pa je, da v naslednjem letu, ko greste v trojko, se to spremeni. Torej, v naslednjem letu bo energija hitreje tekla, bolj boste kreirala, več novih idej boste imela, je pa mesec avgust. Za vas osebni mesec 1, se pravi, se vam obetajo novi pričetki na vseh področjih. Tako finance, kot ljubezen, kot prijateljstvo, kot učenje, kot tudi več fizične energije. Bolj, ko bo višji kot bo datum v tem mesecu, več energije boste imeli. Danes se pogovarjamo o številu 10, današnji dan je za vas osebni dan, kot temu rečemo, pod vplivom števila 2 in je izjemno ugoden za komunikacijo. Se pravi, če je pa vam mogoče kakšen fantušič, ga pa danes lepo kličte pa na kavo povabite. Ko te dejansko misli... Trenutno ni nobenga. Na, v redu. Pod
potem pa vseeno... Nimam koga. No, nič hudega, bo še prišel. To pomeni, da se je kje pri semaforju zgubil. Pride tako. Je ja, tako, pač, iskreno vam povem, je počasno leto in verjamem, da glede na to, da ste levinja, se vam... Ja, ne, da se vam mudi. Tako, veste. Tako. Ampak se potem, ko ta prav pride, je pa toliko bolj dragoceno, bova rekli, a ne? Pa se mi kaj obeta v letošnjem letu? Biti pozorna septembra, biti zelo pozorna septembra. Tiste ljudi, ki boste septembra na novo spoznala, pa potem v mesecu ja. Oktobru tudi. Ta dva meseca boste zelo ključna, ko govoriva o odnosih. In tudi tiste ljudi, ki boste na prijateljskem področju nove spoznali, bodo osebe, ki bodo za vas pomembne in ki vam bodo tako... Bova rekli na dušico pisani, vi ste izjemno, izjemno senzibilna. Prva in zadnja številka v vašem rojstnem datumu je dvojka, se pravi, zelo hitro zaznate, če nekdo potrebuje pomoč, je v stiski, je utrujen. Zelo ste zaščitniška ja, do tistih ljudi, ki jih imate rada. V teh dveh mesecih, torej biti pa zelo, zelo pozorna na nove ljudi v vašem življenju. Ne samo v romantičnem smislu, kot rekel, tudi v prijateljskem. Veliko, veliko oseb, ki bodo pa ja. Enako do vas zaščitniški, kot ste vi do drugih, se lahko pojavi v tem času, če jih boste le spustila zraven. To je pa vedno naša izbira, komu pustimo blizu in komu ne. Ja, to je res. Ja. Tako da, ja, avgusta čim bolj biti odprta novim stvarem, novim začetkom. Lepo svečke piha čez en teden, čez 11 dni. Pa bo tik tak september, ja. Oktober, ko bo veliko novega tudi. Ja. Hvala vam lepa. Ja. Tudi vam, gospa Ivana. En lep dan vam želim. Hvala. Nasvidenje. Enako. Čau, čau. Torej, dragi moji, če imate podobno vprašanje, vas zanima, kaj se vam obeta v mesecu avgustu, vas zanima točno konkretno področje, korajž na telefone v roko, 0906-363 številka studija, bomo skupaj pogledali, kaj vse se skriva v vašem rojstnem datumu. Absolutno pa lahko pogledamo tudi vaše ime, tudi vaš priimek, mogoče celotno leto, mogoče kakšen prav poseben datum, ki vas zanima. Imate kakšen zelo poseben dogodek, pa vas zanima, kakje so vibracije tistega dneva. Morda vas zanima, katera izbira PIN številke za vaš bančni račun je najbolj primembna glede na vaš rojstni datum, to je zelo, zelo pogosto vprašanje. Torej, izbire imate veliko, številka studija 0906-363. Mi pa zdaj le pogledamo, kako lahko, če ste preveč sramežljivi ali pa potrebujete daljši pogovor, pokličete naše svetovalce. Se tudi vi sprašujete, kaj vam razkrivajo karte? Se počutite osamljeni? Sta prava za skupaj? Kdaj se bosta poročila? Kakšna bo prihodnost vaših otrok? Se bodo uresničile vaše skrite želje? Svetovalci na 6116 odgovorijo na vsa vaša vprašanja, pa naj bo to na področju ljubezni, partnerstva, družine, financ, službe ali vašega počutja. Pošlite SMS karte na 6116. Tako, kot je Mojca v začetku oddaje že povedala, ta teden vas še vedno crkljamo, vemo, da se dopusti, vemo, da mar se kdo v tem času mogoče ni utegnil spremljati naših oddaj. Tudi ta teden, če v prejšnjem tednu vam morda ni uspelo, lahko izkoristite prvi brezplačni pogovor z našimi svetovalci, če pošljete besedo gratis preko SMS sporočila na številko 6116. Tudi tisti, ki v preteklosti ste že izkoristili naš prvi gratis pogovor, imate zdaj priložnost oziroma znova možnost ga izkoristiti. Torej ponovimo, številka je 6116, na to številko pošljete besedo gratis preko SMS sporočila in tako prejmete prvi brezplačen pogovor z našimi svetovalci. Pražate jih lahko karkoli, lahko si privoščite tudi energetsko terapijo. Glede na to, da smo danes 10. vam dejansko priporočam rezanje vezi, čiščenje čakr, čim več čiščenje tistih starih energij, starih navad, starih miselnih vzorcev, kjer vam seveda lahko naši svetovalci s svojim strokovnim znanjem in svojimi izkušnjami zelo lahko pomagajo ali z energetsko terapijo ali dejansko s pogovorom in pogledom v preko intuicije, preko kart, preko mogoče tudi numerologije, astrologije in podobnih ved, v vašo podzavest. V letošnjem letu, kjer je končnica leta 16, smo v karmičnem letu, kjer je seštevek 7, to pomeni, da veliko stvari z naše podzavesti nezavednega prihaja na plano in se malo zgubljamo. Ker pa smo rekli, da v mesecu avgustu močno manifestiramo, je potrebno biti pozoren, čemu namenjate pozornost, svojo energijo, svoj čas, svojo ljubezen, tudi denar. Torej, investirajte danes v sebe. Ker vas imamo seveda naši dragi gledalci zelo radi,
vas tudi mi crtljamo in kot rečeno, tudi ta teden lahko še vedno izkoristite prvi brezplačni pogovor z našimi svetovalci. 6116, beseda je gratis, z nami pa je zdajle Ana, Dragica, Nina, Ana Marija, Stefani, Venera, Tjaša, Suada, Aleš in Milena. Torej, kar nekaj izbire imate že na današnje dopoldne, da lahko zastavite vse tiste vprašanja, ki so se vam mogoče tudi, ko ste prisluhnili pogovoru Mojce in Barbare porajala, ali pa ko govorimo o temu, kako stvari prerezati, pustiti preteklosti, a je pravi trenutek, a so to prave stvari. Mogoče v tem trenutku še ne morete govoriti, ste z nekom, nimate ravno možnosti, bomo rekli, bolj osebnega in zasebnega pogovora, nič hudega. Pošljite besedo gratis na 6116, tako si boste prvi brezplačni pogovor zagotovili in ga potem izkoristili lahko tudi malo kasneje. Torej, vsi tiste, ki v prejšnjem tednu niste izkoristili te priložnosti, ali mora biti v tem trenutku takoj predspat, takoj zdajle tudi ne morete govoriti, nič hudega, pošljite lepo besedo gratis na številko 6116 preko SMS sporočila, kaj ti to velja samo do konca oddaje. Torej, imate še 20 minut časa, da si ta pogovor zagotovite, izkoristite ga pa seveda lahko kasneje. Torej, če zdaj nekje sedite, pijete kavico in spremljate našo jutranjo oddajo, nič se bat, pred koncem oddaje pošljite besedo gratis na 6116 in se domenite za termin brezplačnega pogovora kasneje. Kot pa smo rekli, naši svetovalci vam lahko pomagajo pri težkih odločitvah, pri tistih izbirah, za katere bi raje malo jo podsvirnali in se skrili pod posteljo in pri tudi bolj preprostih zadevah, bolj preprostih vprašanjih, tudi pri stari dobri radovednosti bomo temu rekli, če vas zanima, kaj se vam obeta v mesecu avgustu, v jeseni, kaj bo ta september prinesel, o katerem vsi govorimo, tako numerologi, kot astrologi, kot mojstri Džotiša in še drugih ved, vsi opozarjamo, da bo september izjemno močen, torej pripravite se nam čim prej in mora biti lahko izkoristite tale prvi pogovor ravno za to. Ponovimo še enkrat, torej številka je 6116, beseda je gratis, ki jo pošljate preko SMS sporočila in si tako priskrbite, zagotovite, se potrkljate s prvim brezplačnim pogovorom z našimi svetovalci. Mi pa se danes pogovarjamo o mesecu avgustu in o številu 10 in o temu, kako prerezati stvari. To zveni tako grobo. In veliko, kot ko rečemo, režemo vezi, je občutek hladen, je občutek agresiven, je občutek tak. Ne? In prej je gospa Barbara zelo lepo opisala, tiste stvari, ki jih ne potrebujemo, odidejo. Tiste stvari naj se sprostijo, naj se nekako razblinijo, ostane pa samo ljubezen. Ko govorimo o rezanju vezi, tisti, ki tega postopka še ne poznate, govorimo o tem, da tiste stvari, ki izvirajo iz ega, tiste stvari, ki izvirajo mogoče tudi iz jeze, nekako odidejo, se sprostijo, postanejo bolj mehke, ostane pa samo ljubezen. Torej, danes kot 10.8. je super dan točno za to, da prerežete vezi s preteklostjo, s situacijami, z odnosi, z osebami in z načinom delovanja tudi. Ne režemo vezi vedno samo z osebo. In kot rečeno, če vas zanima, kaj mesec avgust prinaša ven, mogoče vas zanima točno na katerem področju današnji dan je za vas najbolj, bomo rekli temu, aktualen. Koražno me pokličite, 0906363 številka studija, na kateri me dobite in kot ste videli, samo rojstni datum potrebujem za to, da izračunam, v katerem osebnem mesecu, kot temu rečemo, se nahajate vi. In kot prerečeno, tudi če ste koražni, vas zanima, kaj se skriva v vašem imenu, priimku, vas zanima, kaj se skriva v celotnem letu, kako bo ta končnica 16 vplivala na vas, vsi smo v karmičnem letu, torej, če v svoji bližini opazite ljudi, ki jim sem pa kaj poči film, so preobremenjeni, se počutijo nekoliko zgubljene, to vse pa še zraven. Tudi, če se vi tako počutite, samo spustite stvari. Kajti, ko govorimo o številu 10 in govorimo o rezanju, gre za to, da spustimo stvari. Ne gre za to, da greste po velike vrtne škarje in potem režete. Kje pa? Gre za to, da spustimo stvari, da nehamo vedno znova razmišljati o istih problemih, istih skrbeh. Lejte, položnice bodo tam tudi čez en teden, dva. Definitivno ne bodo pobrale šile in kopita in odšle. Več energije, ko boste dajali temu, joj, grozno, pa še to, pa še uno, pa še tretje. Več skrbi si boste s tem pritegnili. Torej, taka neka domača naloga, da rečemo za danes, je, da vse tiste negativne misli, vse skrbi, vse te neke zadržke, ki jih čutite v sebi, spustite. In ko boste videli, da je prišla misel, če ostanemo kar pri položnicah ali pa pri neki težavi, nekem problemu, si rečete, ok, tukaj si, fajn, lepo se vidva jutri. In se odločite,
v tem trenutku, da ne boste o tem razmišljali. Tako kot po vsej verjetnosti ne razmišljate o rožnatih zmajih iz kakšne starodavne pravljice. Podobno lahko vsako misel date malo na hladno. In danes je to zelo pomembno. Tole število 10 nam po eni strani pomaga zadihati, nam po eni strani pomaga odpirati vrata v nek nov svet. V nov svet ne bomo prišli, če bomo med tem, ko se vrata odpirajo, namesto da bi gledali nove možnosti, priložnosti, nove razsežnosti in obzorja, gledali v likvarci, se spraševali, kje so tisti najbolj shojeni pošvedrani čevlji, ki v bistvu že smrdijo in razpadajo. In veliko kot počnemo ravno to. Dobar dan želim. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Kar koražno, gospod, se slišiva? Ja, tola se je svalbi, ne boh. Kličem jaz noto v studio. Zaradi takta zaradi plača, pa kaj toga, da bi se malo videl, kak je kaj zdravja, pa tak. Aha, bi mi zelo porostni datum, gospod? 23.2.1952. O, še eden iz letnice 52. Super, gospa je bila prej tudi rojena v tem letu. Lejte, vi ste pa letos v osebnem letu 7. To pomeni, da v letošnjem letu se predvsem učite. Ko govoriva o prihodkih, ko govoriva o službi, o poslu, je to obdobje, ko boste imeli možnost se mogoče tudi česa novega naučiti. Se pravi, bodite pozorni na svoje sposobnosti in znanja, ki ste jih do sedaj resnično izpilili, pa mogoče tega niste opazili. A veste, tudi ko govorimo o službi, pa o nekih rutinskih opravilih, večkrat, ko stvari ponavljamo, večji strokovnjak tega postajamo. In v letošnjem letu boste lahko po eni strani opazili, kako zelo neke stvari z levo roko, da reče, vas znate že narediti, kako veliko ste se naučili. Po drugi strani se od vas, ker na vas vpliva število 7, pričakuje pa, da to znanje predajate naprej. Se pravi, kako bi lahko nekoga podučili, jim dali na svet in veliko krat se potem zgodi, da ko opazijo, da je nekdo malo bolj strokoven, bova temu rekli, se veliko krat to lahko pozna tudi na samem prihodku in na večjih priložnostih. Torej, v letošnjem letu bolj kot neko govoriva zdaj o prihodkih, je obdobje teorije, obdobje učenja in poučevanja. V naslednjem letu greste pa v število 8, ki je pa izjemno ugodno za manifestiranje in tudi za finančno obilje. Se pravi, leto se čim več naučiti, čim več stvari spolirati, da rečeva, nekih sposobnosti, znanj, spretnosti. V naslednjem letu bodo pa priložnosti, ko boste lahko to nekako unovčili, da rečeva. Se pravi, v letošnjem letu nekih večjih prilivov finančnih še ne bo. Bodo pa te stvari, ki se jih boste letos naučili, izjemno blagodejno vplivali na vse to, kar se bo dogajalo drugo leto, ki pa dejansko označuje tudi finančno obilje. Tako da, če rečeva podobno, kot je prej rekla naša Mojca, malo stisniti zobe še letos, drugo leto bo bolje. Ko govoriva pa o počutju, je pa to obdobje, ko če se počutite slabše, pa so se te stvari pričele letos, se pravi, je to nekaj, kar se zdaj pojavilo, poslušati sporočilo. Število 7 vedno simbolizira sporočilo in letos ste v obdobju, ko bi mogel v svoji okolici veliko stvari opaziti, prepoznati in eno izmed teh je definitivno tudi počutje. Tako da, čim bolj prisluhniti sebi, sploh v mesecu septembru. V mesecu septembru, ker ste vi v sedmici in je to 9. mesec, če se karkoli takega zgodi v septembru, da vas mogoče ali nekaj zaboli ali se hecno počutite, iti v ta občutek in poskusati prepoznati sporočilo, ki vam ga telo ali ta občutek daje. Tako da dejansko veliko krat sami pozabimo na to, kako zelo velik sporočevalec tudi duhovnih resnic je lahko naše telo. In vi ste točno v tem obdobju. Sedmica vas nekako opominja na to, da je osebnostna rast, duhovna rast. Vse te stvari so zelo pomembne, zato vam tudi letos verjetno prija malo več časa za sebe v primerjavi z lanskim letom. V lanskem letu je na vas vplivalo število 6, ki simbolizira gnezdenje, družino, bližino, se pravi toplino. In je velika verjetnost, da vam je v lanskem letu veliko bolj prijalo biti v bližini vam ljubljenih oseb, letos vam pa malo bolj prija tudi tišina, tudi mogoče kakšen sam sprehod v naravo, kakšna knjiga, delavnica. Se pravi, stvari, ki se tičejo vaše osebnostne rasti in časa za sebe. Tako da, kar lepo poveda, da rabite čas zase, pa bi čim več tudi sami sabo v tišini. In tudi na ta način bodo določene stvari, določeni tudi prebliski, bova rekli, ko razmišljava konkretno o počutju, o fizičnem počutju, prišli na plano.
Čujete, kak je pa vam ime? Lili. Lili. Jaz v glavnem bolj kolesarim. Bolj se s kolesa vozim. Super. Jemo s operacijo za nogo. Bil sem operiran kolk. Sem izrihtal. Zdaj se pa lahko vozim tako gospod. Jo, fantastično. Tak je. In drugo leto, ko gre... Zdaj je to zaupaje. Aha. Da pa jaz mislim, da bote kaj gotovili, da bo malček penzijo več ujemo, ko je treba. To pa mislim, da lahko vsi samo držimo pesti. Je pa res, da v naslednjem letu... Tri leta že imam penzije. Aha. Tri leta sem že penzij, jo. Se pravi, zdaj uživate na kolesu, jo. Časa imate, imate kaj časa ali ne? Pravijo, da enkrat potem, ko si v penziji, ga ni več. Ja, se daj več imam, kaj vozim s kolesom, pa v zadnji vzor hodim pa je. Da se malo rekreiram. Super, pa da super. Imam jaz boljše noge. Ja, kolesarjenje je super za noge zakrepiti, ne? Edino, kar sem slep. Aha, ok. Ja, eno ko vidim, enega pa neč. No, pa sej, to ne pomeni, da ste čist slep, to samo pomeni, da... No, se gre verjetno. Levo ko imam zaprtega, desnega pa ne vidim. Tako da me malček to vira, druga pa neč. Bravo, bravo. Super. Jo. In jaz verjamem, da bo še veliko, veliko lepih trenutkov pred vami. Najlepša hvala za vaš klic, gospod, en lep dan vam želim še naprej. Tega si me pa ime Albin. Albin, no, Albin, lep dan vam želim, čeprav je dež. Dobre, vam se želim veliko sreče. Hvala, hvala. No, sreče tudi vam, hvala. Zdaj, kaj čujemo še. Dobro. Adijo. Adijo. Takole, dragi moji, kako zanimiv klic je bil tole, kaj ne? Torej, vsi tisti, ki pa niste tako zelo koražni kot gospod Albin, pa pogledamo, kako lahko pokličete in kaj posebnega vprašate naše svetovalce. Življenje me ni crklalo, težave so se mi kopičile iz meseca v mesec, stres iz dneva v dan. Ko sva šla z možem narazen, se mi je svet začel rušiti. Pustil me je z dvema šoloobveznima otrokoma in ni plačeval preživnine. Vse skupaj se je odvleklo na sodišču. Nisem več videla odgovorov, nisem vedela, na koga se naj obrnem. Na kar sem iz čistega okupa poklicala na Kozmiko. Sem rekla, ah, itak spet neki, za neki, kar hočejo denar. Pa vidim, da piše, da 5 minut lahko testiram brezplačno. Vedeževalka me je najprej pomirila in mi odprla karte, mi svetovala, da naj lepo počakam in da se bo vse zgodile v pravem času. Skušnje so bile kar dost v redu oziroma zelo dobre. Pričal sem jih pa zato, da preverim pač, ker sem imel probleme za kadrovanje v službi. Poklicala sem in gospa na drugi strani me je vljudno ogovorila in mi napove, da se mi bo v kratkem finančna situacija krepko spremenila. Jaz si nisem verjela, ampak ne boste verjeli, čez en teden se je zgodilo ravno to. Večkrat se obrnem na svetovalce Kozmike, kadar me zanima prihodnost oziroma kadar potrebujem kakšen nasvet. Kajti, oni so mi pomagali, da sem najdla svoj mir, blagostanje in spokoj in zato sem jim ful hvaležna. Res nudijo veliko, se pravi vedoževanje, čiščenje čakr, astrologija, karte, tako da priporočam vsakmu, da ne proba in da bo zelo zadovoljen. Danes se piše 10. avgust. Danes se pogovarjamo o tem, da je prav, da zapremo določena vrata in stopimo na nove poti. Tako kot je zdaj rekel gospod, vsakem bi priporočil, da proba, morda pa je tisti stari dobri ferbec, velikokrat, ne morda, kar velikokrat, ko smo ferčni, odkrivamo stvari, za katere potem kmalo v življenju ugotovimo, kako zelo so fajn. Naj vas še enkrat spomnimo, imamo samo še 7 minut do konca oddaje. Tisti, ki še niste izkoristili prvega pogovora z našimi svetovalci in tisti, ki ste to že izkoristili do konca oddaje, lahko pošljete na 6116 besedo gratis. Tisti, ki ste prej prislišali, ste se nam pridružili, kasneje smo za vas zdaj ponovili. No, vsi tisti, ki pa bi si poželeli daljšega, bolj osebnega, bolj poglobljenega pogovora, resničnih sprememb v življenju, takih globokih sprememb, pa vam predlagam, da izkoristite cenejšo
cenejši zakup minut pogovora vnaprej. To pomeni, da boste imeli popoln pregled nad porabljenimi minutami pogovora, ne boste se predolgo zaklepetali, veliko krat je zadržek, joj, pa potem bo na koncu meseca račun resnično astronomski. To pomeni, da vi popolnoma nadzirate svojo porabo. Torej, nič 1-586-589-661 nič je številka, na kateri to naredite. Tudi, če ne veste točno, s katerim svetovalcem ali svetovalko bi se pogovorili, vam bodo tam svetovali. Je pa zdaj z nami Suada, z nami je tudi Aleš, z nami je tudi Dragica. Veliko svetovalcev imate zdaj na voljo, prej smo jih našteli kar veliko. Torej, Dragica vam lahko pomaga z energijsko terapijo, Suada vam lahko pomaga z nasvetom, lahko vam prisluhne, Suada namreč posluša vibracijo vašega glasu in tako prepozna, kam in kako vas usmeriti. Aleš lahko pogleda v karte, zelo, zelo močno intuitiven, torej za vsa tista vprašanja, ki se vam zdijo preprosto preveč komplicirana, vsa tista vprašanja, za katera pa mogoče že predolgo časa odlašate z odločitvijo in z izbiro, izkoristite tele današnje zadnje minute tele oddaje. Ko govorimo o financah, je mesec avgust zelo, zelo pomemben mesec in edini mesec v letošnjem letu, ki nam bo pomagal se postaviti na svoje lastne noge. In kot smo v začetku rekli, od nas je odvisno, da smo aktivni, da se postavimo zase in da naredimo določene korake naprej. Torej, naši svetovalci vam lahko pri tem zelo pomagajo. Plačate lahko tudi z moneto, recimo tisti, ki ste vajeni tega plačila. In kot smo rekli, nič 1-589-661 nič je številka, na kateri lahko zakupite minute pogovora vnaprej po cenejši tarifi. Torej, izkoristite današnji dan resnično za tiste odločitve in izbire, ki bodo vas krepile. Preverite, katera pot je najbolj primerna za vas. Naši svetovalci vas že čakajo, da vam lahko pomagajo preko teh labirintov. Nobeno vprašanje ni neumno, nobeno vprašanje ni odveč, tudi če se nam mogoče zdi na prvo žogo, da to pa res ne bomo spraševali. Poglejmo, kdo je na liniji. Zdajle je prosta Ana, so mi sporočili, in za Ano vemo, da je redko kdaj prosta. Torej, če jo poznate ali pa če bi želeli poskusiti, kako to zgleda, hitro pokličite, dokler ne bo zasedena. Torej, Ana je zdaj le z nami. Do konca oddaje imamo 3 minute, torej v teh 3 minutah izkoristite tele sekundice in minutke za to, da naredite nekaj dobrega za sebe. In podobno izkoristite tudi današnji dan. Torej, današnja energija nas podpira pri temu, da ne da zapiramo vrata, ampak da preprosto gremo naprej. Ko gremo naprej, se avtomatsko nehamo ukvarjati s tistimi stvarmi, ki nas vlečejo nazaj. Vse prevečkrat se nekje zataknemo pri tem koraku, tega nočem, to ni v redu. In potem mogoče pa bi, pa se mi ni tako zelo hudo in premlevamo preteklost, premlevamo spomine, nekako smo, skozi nekako v likvert smo potem postavljeni. Vse prevečkrat se zataknemo pri tem koraku zapiranja vrat. Ne zapirajte več ničesar, pejte preprosto naprej. Ko greste po poti naprej, tiste stvari, ki jih ne potrebujete več, ostanejo zadaj. Iz vrtca, ko ste šli v osnovno šolo, so stvari, ki so veljali za vrtec, ostale zadaj, brez zapiranja vrat. Torej, dragi moji, čisto na koncu vas še enkrat na hitro spomnim. Imate še 2 minutki časa, da izkoristite brezplačen pogovor z našimi svetovalci, tudi tisti, ki ste ga že izkoristili. Podarjamo vam to tudi v tem tednu, se pravi, številka je 6116. Na to številko preko SMS sporočila pošljate besedo gratis in se domenite za termin, če recimo v tem trenutku ne morete govoriti, to lahko izkoristite kasneje, za brezplačen pogovor z našimi svetovalci, ki vam lahko pomagajo z nasvetom, z usmeritvijo, sem da pogledajo v karte, da pogledajo v zvezde, v številke ali pa z energetsko terapijo, tudi z rezanjem vezi, tudi s čiščenjem čakr. Čiščenje čakr in čiščenje prostora je nekaj, kar bi mogel biti definitivno sestavni del današnjega dneva, glede na to, da število 10 prinaša svežo, novo, lepo energijo, močno energijo, inovativno energijo. In če smo mi poklepani in nas skrbi, kaj je bilo včeraj, gremo težko naprej z lepo energijo. Torej, naj bo današnji dan vsaj simboličen preskok v lepo prihodnost, v lep jutri. Zaupajte v sebe, poglejte, česa vsega ste se naučili v mesecu juliju. Takrat smo rekli, da predvsem prepoznavamo stvari, katerih ne želimo. Verjamem, da ste marsikaj od tega že presegli v tem času. Izkoristite današnji dan za tist korak naprej, za preskok, tiste iskrice v mislih, ker je velikokrat popolnoma dovolj za to, da pričnemo delovati drugače. Celoten mesec avgust, smo rekli, bo mesec manifestiranja. Reorganizirajte življenje tako, da bo za vas dobro in da bo učinkovito. Torej, bodite pozorni na to, kje vam energija, čas,
denar, pozornost uhajajo iz rok in vzemite vajeti svojega življenja nazaj v svoje roke. Kajti od vas se pričakuje, da ste vi tisti, ki se odločate, izbirate in delujete. Torej, čisto ob koncu oddaje bom rekla samo še korajžno. Zaupati v sebe in korajžno v nov dan. In čudovit 10. avgust vam želim. V prvi vrsti imejte sebe radi in sledite sebi. Pa, pa!